bistvu, ja, no, ki je prišel klic, a bi pel pri Mladih levih, je bilo tako najprej en tak velik knedel v grlu, ne. A to res, a so še živi sploh, mogoče tako. Pa ja, malo razmisleka je fakt, ne, to je velika čast, ne. Matjaž, sliše? Ja, ne vrem za tvoje, ne. Ja, na pizda. Naprej grej, ne nazaj, naprej. Zdaj si mi že povedal, no. Pa pa grej bolje, če veš. Ja, ti res ne odrekel. Ne, ne bom ne. Grej vzeme enega mladega, si ti že rekel. Če ti mar ni več za mene, z glasbo nismo samo igrali, ampak smo živeli z njo. Mi smo prav, bi rekel, dihali skupaj. Tle se je vse dogajalo, v bistvu še najmanj muzika, ampak življenje se je dogajalo. In to je ena družina živih norcev. Stalno ohranjati totalen humor, pa če bi še bilo tako sranje, ne, smo se vedno pol krohotali na ta račun. Mogoče nas je pa ime take naredil, ne? Kaj pa je s tem, ne? Nomen est omen.